Pričevanja ostarelega sokača plošč. Ja, kako je to lepo, ko vidim punkse na partijih. After party. Termin za neukrotljiva ušesa in neustavljiva telesa. Yeah, after party! Darla bo spregovorila prve besede. Rec oči, rec oči, rec oči, oči! Podimljeno zvočenje bobna in glasbeno vzorčenje na poti okoli sveta z dvojcem Darla Smoky. Na afterpartiju Radija Študent naslednji torek nekaj čez deseto.